Začnemo? Ok, redu. Jaz bom tole snela dol. Recimo, da lahko tisti, ki smo tule dovolj oddaljeni od vas, da smo brez mask. Ja, takole, en lep dober večer. Želim vsem v atriju ZRC SAZU, pa tudi tisti, ki nas zdajle spremljate preko video povezave. Kot so mi sporočili, je kar nekaj tistih, ki nas torej spremljate z oddaljenih razdalji, kar seveda danes v tem obdobju, v kakršnem smo, spodbujamo. Zares dobrodošli v naši družbi, sploh, ker gre nocoj za temo, ki se je trenutno zelo veliko omenja v javni razpravi. Mediji so namreč polni napovedi in predvsem s politiko zaznamovanih prognoz, kdaj bo na voljo cepivo. Nekateri, seveda bolj optimistični, govorijo še o tem, da naj bi bilo na voljo letos. Seveda tiste bolj realistične napovedi to predstavljajo v drugo polovico prihodnjega leta. Ne? Ampak že dejstvo, da je manj kot leto po odkritju samega virusa in bolezni, ki jo povzroča, tako silovita tekma in toliko zbranih kandidatov za cepivo, to je naravnost osupljivo. Kaj takega si pred desetletjem ali pa dvema nikakor ne bi mogli predstavljati, sploh zato, ker je v sodobnem obdobju izrazito napredovala sistemska biologija, ki tukaj zelo močno pripomore, in pa tudi naše poznavanje imunskega sistema, ki je, kot vemo, izjemno zagoneten sistem v našem telesu, skoraj da tako zakompliciran in kompleksen kot naprimer naše živčeve oziroma možgani. Zato prvi večer v znanosti na cesti v novem ciklu namenjamo prav cepivom in kar se da širokemu, poljudnemu pogledu na to, kako cepiva pravzaprav nastanejo, kako poteka njihov razvoj. Torej, vprašanje je sila enostavno. Razlaga, kot bomo videli v nadaljevanju, ne bo tako enostavna, ne? Tole predavanje bo kar kompleksno, zato tudi tisti, ki nas spremljate od doma, priporočam, da se močno skoncentrirate nad nas, na to, da nas zdajle spremljate. Obljubim pa, da bomo po tejle uri oziroma dobri uri vsi skupaj vedeli veliko, veliko več o cepivih in si nekako ustvarili takšno celostno, dobro podprto, s podatki dobro podprto sliko o cepivih. Zato, da bomo torej dobro preskrbljeni samim znanjem, pa bo poskrbel nocojšnji predavatelj, profesor Roman Jerala, ki vodi odsek za sistemsko biologijo in pa imunologijo na Kemijskem inštitutu in kjer so ravno pred tednom dni javnosti predstavili njihov produkt, na katerem so delali kar nekaj mesecev v temle korona obdobju, torej slovensko njihovo cepivo oziroma njihovega kandidata za cepivo, o katerem bomo nocoj v drugem delu predavanja izvedeli več. Večer pa bom povezovala Maja Ratej, jaz sem pa novinarka na Valu 202, kjer nas znanost zelo zanima in ji seveda zauzeto sledimo. Profesor Jerala, čisto takole za začetek, da malo prebijeva let, midva so se srečala dan prej, preden se je začela karantena, ne, takrat sem vas še na hitro posnela v enem intervjuju in takrat ste že trdili, da zelo goreče prebirate literaturo, svojo ekipo in da imate že v mislih to, da bi delali cepivo, delali na tem. Potem je vmes menilo kar nekaj mesecev, včasih ste me malo seznanili s tem, kaj počnete in takole pred tednom nismo dobili podatke o tem, na čem ste delali. Kakšno obdobje je za vami? Je bilo to najverjetneje izjemno, intenzivno in tudi naporno obdobje za vas? Ja, hvala lepa za vabilo na začetku. Vsekakor je bilo to zelo intenzivno obdobje, tako za vse druge, seveda tudi nas je prizadela korona, ampak po drugi strani je bilo pa izjemno intenzivno delo. Na tem področju moram reči, da to ni naše temeljno področje, na tem smo sicer pred leti že nekaj delali na cepivah, ampak v tem primeru smo se pač odločili, da moramo prispevati, koliko le lahko kamenček boju proti tej nadlogi. In torej v osnovi jaz mislim, da je to tak svetovni problem, da je potrebno za to angažirati ne 100, ampak 1000 različnih pristopov in tudi če ima vsak izjemno majhno verjetnost, da deluje, potem na koncu le dobimo več dobrih kandidatov. Ne. Trenutno še vedno ne vemo, ali cepivo deluje, čeprav sem jaz glede tega velik optimist, ampak moram reči, da sem predvsem
zelo vesel in ponosen na svoje sodelavce, ki so se tega lotili, torej, da so jim predstavil to idejo, da bi se dejansko tega lotili in postavil torej, vprašanje, kdo želi pri tem sodelovati in torej, velika večina ljudi, raziskovalcev, od takih, ki začenajo doktorat do starejših raziskovalcev, se je z veliko energijo vrgla na to področje, seveda za nami je veliko študij literature. Letos mislim, da, če sem prav pogledal, je išlo že 50 tisoč člankov z tega področja, ne, kar seveda je nemogoče, da bi vse spremljali, ampak seveda trudimo se spremljati to področje, seveda spet pokrijemo samo en manjši segment, ne vse, kaj virus naredi, ne kaj je povezan s patologijo, ampak razvoj cepiv pa tega pa kar nekako spremljamo. V bistvu je zares pohvale vredno to, da ste Slovenijo s svojimi prizadevanji, ki ste se tako na hitro odzvali, postavili na nek način na svetovni zemljevid, ne, v teh res prizadevanjih za to, da pač vsak prispeva, kot ste rekli, svoj kamenček pri znanju, pri porajanju in iskanju znanja o tem, ampak recimo, da utemeljiva res čisto na samem začetku, zakaj se moramo nocoj pogovarjati o cepivih, zakaj je to tako pomembna tema, da se takole javno o njih razglablja. Ja, jaz mislim, da skoraj ni dvoma o tem, ali pa redko kdo dvomi o tem, da je cepivo prava pot za rešitev iz tega problema. Ne, to bomo, torej, cepivo je tisto, ki ne samo, ki prepreči, da bi dobili bolezen, ampak tudi lahko prepreči, da bi okužili druge. In to je v bistvu edini način, s katerim lahko zajezimo to epidemijo. Tudi zdravila, seveda, precej bi pomagalo, če bi imeli učinkovito zdravilo, ki bi preprečilo, to bi povzročilo, da je to samo nedolžen prehlad, ampak zelo verjetno vseh ljudi pa bi zelo težko zaščitili z nekim zdravilom. Zato, ne, na zadnje cepiva so se izkazala že v preteklosti, ne. Žal danes zelo nekako pozabljamo na zgodovino, ne, kakšne nadloge, kakšne pandemije so prizadevale človeštvo, ne, na zadnje, mislim, da sem nekje, mislim, da sem ravno na Twitter dal nek primer, ko so dejansko v živih otrocih prinesli cepivo proti črnim kozam v Mehiko, ampak takrat tam je bila smrtnost za črnimi kozami 50%, ne. Kuga je pobila večino Evrope, torej to je nek problem, ki je izjemno, izjemno pereč, ne, na zadnje taka velika pandemija je bila pred 100 leti, ne, španska gripa, ampak takrat nismo imeli takih orodij, po drugi strani pa svet ni bil tako povezan, kot je danes. To je tudi eden od razlogov, da v bistvu nobena država na svetu ni neprizadeta. Mi smo mislili še na začetku naivno, najbrž, da bo to ostalo na Kitajskem, da bo to zamejeno, potem je pa šlo kot požar čez cel sveta. Ne. In tukaj se mi zdi, da je priložnost, da znanost res zasije, da znanost pokaže, zakaj je znanost, zakaj delamo. In tukaj le mislim, da je tudi priložnost za znanstvenike, da so odložili mogoče svoje siceršnje delo na stran in se posvetili temu. In žal moram reči, da se mi zdi, da ne vem, mogoče v Evropi, da ne nekako premalo smo stavili na to. No? Mislim, da znanost je izjemno, izjemno močno orodje in če bi bilo mogoče nekoliko več koordinacije, nekateri so pozivali na neke vrste Manhattan projekt, da bi dejansko združili sile, če bi to nekoliko skoordinirali, jaz mislim, no, da bi lahko dosegali še več, kot smo že tako. Jaz mislim, da je izjemno impresivno. Ne? Kot ste omenili, nekoč 10 let, danes v pol leta imamo že klinične raziskave, smo blizu cepive, to je bilo pred desetletjem nepredstavljivo. Ja, torej ta časovna dimenzija se je močno predrugačila v nekaj zadnjih letih, ja, in kot pravite, morda nam je tale zgodovinski spomin malo zatajil, ne, še pol stoletja nazaj skoraj, da li malo več, se je svet spopadal s črnimi kozami, potem z otroško paralizo in tako naprej. Danes skoraj, da živimo predobro in pred mnogo od teh bolezni so nas obvarovala prav cepiva. Danes torej podarek na sodobnih cepivih in pa na COVID-19, takšen je naslov današnje prezentacije, tako da bi vam kar predala besedo, vem, da imate pripravljeno kar dolgo prezentacijo. Če vmes karkoli, da vam ni jasno, zapišite si, pripravite vprašanja, če je pa treba razčistiti takoj, pa lahko seveda vmes tudi dvignete roko. Tako da kar izvolite, profesor Jerala. Hvala lepa. Torej, na začetku bi nekaj zelo na kratko predstavil o imunskem sistemu. Mogoče lahko začnem z eno šalo, ki sem jo prebral par dni nazaj na Twitterju. Torej, ugrabitelji ugrabijo kardiologa in imunologa in rečejo, da bodo prihranili življenje tistemu, ki je naredil več za človeštvo. In kardiolog reče, jaz sem izumil zdravilo,
ki je rešila v življenje milijonov ljudi. Ne? Reče, o, ga bi teli dobro, kaj pa lahko imunolog pove, pa imunolog začne. Imunologija je komplicirana, ne? Pa pravi kardiolog, kar ustrelite me. Torej, imunski sistem je dejansko kompliciran in tudi sam lahko rečem, da v bistvu poznam le en del imunskega sistema, ampak tisti del, ki bi ga na začetku rad samo predstavil, je res neki osnove, torej nekako imamo imunski sistem, je, kot je Maja omenila, eden najbolj kompleksnih sistemov v našem telesu, veliko število različnih celic, obstajata pa nekako dve veji imunskega sistema, prvi je naravna imunost, ki je tudi evolucijsko starejša, tukaj gre za sistem, ki je gensko kodiran, torej med vsemi nami je ta sistem enak, ta sistem skrbi za hitro obrambo, to so celice, ki lahko požrejo druge celice, ki povzročajo nevarnost, recimo bakterijo, sproži vnetje, zraven je pa usporedno še na druga veja pridobljene imunosti, ta pa je v bistvu obstaja v več oblikah, torej več različnih kombinacij, več različnih tipov celic, od katerih vsaka prepoznava samo točno določeno tarčo. In te celice tudi zagotavljajo spomin, tako da naslednjič, ko se spet srečamo z nekim virusom, z neko bakterijo, vse te celice, ki so pripravljene na boj pred njimi, lahko aktivirajo. No? In ta del, torej pridobljene adaptivne imunosti, je spet sestavljen nekako iz dveh delov, torej B-celična imunost, to so protitelesa in te celice, te pa so sestavljene iz velikega števila kombinacij, torej v našem telesu lahko produciramo tam nekje 10 na 12 različnih protiteles. In to lahko naredimo na ta način, ker se v genomu teh celic pride do rekombinacije več segmentov, tako da pridejo različne kombinacije, od katerih vsaka prepoznava točno določeno tarčo, torej točno določen del virusa, recimo za protitelo. Podobno velja za te celični receptor, ki pa je na celicah, ki podpirajo razvoj torej protiteles, po drugi strani pa lahko tudi ubijajo celice, ki so okužene z virusi ali pa recimo rakaste celice. Ne? In bistvo pri tem sistemu je, da lahko razvijemo posamezen tip celic, ki potem proliferira in ne zaščiti. Torej, protitelesa mislim, da tudi več ali manj vsi poznamo, torej to so take molekula nekako v obliki črke Y, ampak tisto, kar je bistveno, je, da tukaj je nek variabilni del, ki je sestavljen iz teh kombinacij verig, ki omogoča, da protitelesa lahko prepoznajo skoraj katerokoli molekulo. Te celice, imunski sistem je pa tako napravljen, da selekcionira tiste celice, ki imajo največjo afiniteto do izbrane tarče. Te afinitete so pa lahko nanomolarne, pikomolarne, torej izjemno natančno prepoznavajo tarčo. Zdaj, je mogoče znano, koliko imamo mi tovrstnih celic, ki so recimo del specializiranega imunskega sistema, tipov recimo, koliko je tega? In kako dolgo telo potrebuje, da nekaj takega razvije? To spet, veste, koliko teh tipov je precej, zato ker smo na začetku poznali, te celice so bile TH1, TH2, zdaj TH17, nekako umestni. Težko bi rekel, da so mogoče ti meje diskretne, vedno se odkriva neke nove, ampak jaz bi rekel, da je mogoče nekaj deset tipov celic. Zdaj, kaj ima pa tukaj veze s cepivom? Torej, osnova delovanja cepiva je ta, da naše telo pretentamo, da je prišlo do okužbe in naše telo ravna na cepivo, kot da bi prišlo recimo do okužbe, zato prednost, da se ne okužimo, da nam ni hudega. In kaj za to potrebujemo? Sestavine so kot prvo molekule, ki so značilne za tarčo, v tem primeru recimo za virus, to so recimo virusni proteini, ampak naše telo se na sam vnos virusnega proteina ne odzove tako zelo močno. Ne. Za močen odziv je potreben še en dodaten signal, ki telesu pove, da je dejansko prišlo do okužbe, da je nevarnost. Zdaj, če razčistiva čisto to, kaj je virusni protein?
Torej, virus je sestavljen na prvem slajdu, ste mogoče, najbrž ste vsi na TV dnevniku vsak dan vidimo tisto koronavirusa, ne, to je zdaj virus in zdaj recimo ti rogli, ki ven štrlijo, to so proteini, ne, to so recimo sestavine virusa. Virus ima še precej drugih proteinov, ki so pomembni za strukturo in funkcijo, ampak recimo ti rogli so pa tiste molekule, prek katerih jih naš imunski sistem zazna. Vse ostale, večina ostalih proteinov je nekako skrita pod to lipidno ovojnico, zato so ti proteini mogoče najboljše tarče za protitelesa. Torej, drug signal, ne, je pa signal, ki aktivira naravno, torej vejo naravnega imunskega sistema, tako da stimulira, torej da je odziv boljši in ta dodatni stimulanti so običajno tisto, kar v cepivih dodajamo kot adjuvanse, to so ribonukleinske kisline, DNK, sestavine bakterij in podobno. No in potem, ko pride, tukaj te dve sestavine vnesemo v telo, se potem ti virusni proteini predstavijo B in T celicam v limfnih vozlih in tam se selekcionirajo, izberejo tiste celice, ki producirajo protitelesa z najvišjo afiniteto. Torej, protitelesa, ki imajo nizko afiniteto, odmrejo, celice, ki producirajo protitelesa z nizko afiniteto, odmrejo, tista z visoko afiniteto pa proliferirajo in se močno namnožijo in začnejo proizvajati protitelesa. Dodatno pride do zorenja, torej do mutacij, ki še ojačajo, izboljšajo afiniteto, ampak recimo tipično po cepljenju nam zraste titer protiteles, torej protitelesa, celice začnejo močno producirati protitelesa in potem precej hitro pade. Tudi po okužbi se zgodi to, da ta specifična protitelesa padejo, ampak v našem telesu ostanejo spominske celice in dolgoživeče plazemske celice, ki producirajo protitelesa kot neke vrste spomin v banki, v kostnem mozgu in te celice lahko potem hitro odgovorijo, ko pride do okužbe, da producirajo velika količina protiteles ali pa se dodatno namnožijo. In te celice ohranimo vse življenje? Tako, to je pa spet odvisno. Ne? Tukajle imam recimo trajanje zaščite, določena cepiva so boljša, druga cepiva so slabša, določena cepiva, torej ostanemo imuni za določene viruse celo življenje, recimo cepivo proti ošpicam je tako, ali pa recimo cepivo proti torej virusu rumene mrzlice je tako, da je zaščita zelo dolgotrajna, nekatera recimo za gripo je pa mogoče traja pol leta. Ne? Kaj pa vpliva na to, da so nekatera cepiva dolgotrajna, da imajo dolgotrajnejši učinek v telesu kot druga? Ja, to je pa odvisno od večinoma, še zmeraj ne razumem popolnoma, ne, zato razen Rusov, ne, noben ne ve napovedati, koliko časa bo trajala zaščita za določeno cepivo. Zdaj pa, če pogledamo tole tabelo, ne, vidimo, da najdlje časa traja zaščita, če uporabimo kot cepivo oslabljen virus. To pomeni, da vzamemo virus, ki smo ga z pasažo v drugih živalih ali pa v drugih celičnih linijah tako oslabili, da ne povzroča bolezni. Še vedno se pa razmnožuje in to v bistvu pomeni, da ta virus predstavlja neke določene signale, to so najbolj preštudirali ravno na primeru rumene mrzlice in zdaj poskuša virologija nekako simulirati tak način odziva, kot ga imajo tiste cepiva, ki so najbolj dolgoživo. Trenutno jaz mislim, da noben ne upa napovedati, koliko časa bo trajala zaščita, ampak mislim, da ni tako odvisno od samega proteina, ampak od tega drugega dela, torej od adjuvansa oziroma od tega, na kakšen način cepivo predstavimo v naše telo. Še tole me zanima, recimo zdaj, če gledamo tele čisto pri vrhu, davica, tetanus in tako naprej, torej, če uporabimo samo tole obdobje, ki je navedeno zgoraj, to pomeni, da imunost potem povsem presahne ali vendarle smo vsaj deloma imuni? Tako je, ne, pade, ampak z posvežitvenim odmerkom potem spet zraste. Ne pade do popolnoma ničle, ampak običajno pri nekaterih cepivih, kot rečeno, pri tem z oslabljenim virusom je običajno zadošča ena sama doza, pri veliko drugih cepivih, o katerih bom kasneje govoril, teh na osnovi komponent, je pa potreben običajno nek osvežitveni odmerek in skoraj prepričan sem, da za cepivo za korono, da bo potrebno dvokratno cepljenje. Saj doslej so testiranje vseh variant je pokazala, da eno cepljenje je bilo zelo verjetno premalo. Brez problema, seveda. Ja. Mislim, da je ravno tako na spletu, tako da lahko tudi se pogleda. Ja. Ja, no torej, in prva cepiva, ki jih poznamo v zgodovini, a ne, v časa Jennerja pa Pasteurja, so bila oslabljeni virusi in aktivirani virusi.
Problem s temi je seveda, da če pridejo oslabljeni virusi v mogoče nek imunsko oslabljen osebek, lahko mogoče povzročil bolezen. Ne vem, če se spomnite, ampak ena taka huda primer je bil z enim prvih cepivov proti otroški paralizi, kjer je precej otrok zbolelo, zato ker virus ni bil dovolj oslabljen. Zato danes raje namesto oslabljenega virusa uporabljamo sestavine virusov, torej izberemo spet neke določene virusne proteine, jih kombiniramo, dostavimo na nek ustrezen način z virusi, nanodelci in podobno in tukaj lepa pride do izraza moč sodobne molekularne sintezne biologije, molekularne imunologije, kjer dejansko razumemo, kako delujejo sami virusi in kaj so tiste tarče. Ampak nasplošno velja, da je odziv boljši na viruse kot pa na oslabljene viruse kot pa na začelo komponente. Pa se je z oslabljenimi virusi tako, oziroma smrtnimi cepiva, najmočnejša so bila taka, potem pa je mogoče tisti recimo za tetanus se je kasneje razvil, ampak mogoče par desetletij nazaj, da se je začel ta racionalni razvoj sodobnih cepiv z rekombinantnimi proteini s podenotami. Nekatere od teh cepiv, recimo za hepatitis B, papilomavirus, že poznamo in dobro učinkovito delujejo. No torej, zdaj spet, tukaj imamo spet seznam tipov cepiv, še nekaj je, ki jih tukaj nisem naštel, torej oslabljeni virusi, inaktivirani virusi, rekombinantni proteini, torej da recimo v fermentarju pripravimo večje količine virusnega proteina, proteina, ki je identičen virusnemu proteinu, ga kombiniramo z adjuvansom in doziramo, to so vse proteini, ampak če se spomnimo, kako se proteini sploh sintetizirajo, torej najprej je na prvi stopnji je dedni zapis v obliki DNK, ki se potem prepiše v RNK, iz RNK pa potem nastanejo proteini. In to so znanstveniki izkoristili, na ta način so rekli, zakaj bi pa morali vnesti v telo proteine, zakaj ne bi vnesli samo genski zapis za te proteine, zato da bodo te naše celice producirale proteine. In dejansko to je osnova RNK, DNK cepiv in tudi dostave z adenovirusi, pri čemer bi rad posebej omenil, da ta genski zapis se ne vgradi v genom, torej se vnese v celice, recimo v mišico, tipično vnesemo tako injekcijo, gre ta torej genski zapis v celice, ampak tam ostane mogoče samo par dni, tednov, potem pa izgleda. Toliko ostane, da v bistvu sproži želeno reakcijo, tako je. Potem pa preostalega vpliva na telo tako, pa nima. Tako. Delno deluje tudi kot adjuvans, torej RNK, DNK deluje kot adjuvans, zato ker je tudi spet nek signal podobno kot so virusi, ki vnesejo neko svojo DNK ali pa RNK, ampak končni efekti pa enako kot če bi vnesel samo te proteine. Veliko omenjava besedo adjuvans, verjamem, da vsem ni znana. Uh-huh. Kako bi jo lahko lažje nadomestili s kakšno sopomenko slovensko? To je dodatek, ki ga dodajemo cepivu za to, da bolje deluje, ampak dejansko gre tukaj le za sestavine, ki aktivirajo naravni imunski sistem za to, da telo misli, da je prišlo do infekcije. Ha, to so potem včasih dodajali, naprimer, katere alumini, ne? Alumini, recimo, naprimer. Je nek tak primer. Ne? Zanimivo, za alumini še vedno ne vemo popolnoma, kakšen je mehanizem delovanja, zelo ene par mehanizmov je predstavljenih, ampak to so ti adjuvanci. Ja. Torej, prednost, zakaj ta cepiva, ne? Prednost teh cepiv je, da jih lahko v bistvu zelo hitro prepravimo in modificiramo. Ne. Tukaj le, recimo, mogoče se spomnite, ko je bil objavljen genom virusa SARS-CoV-2, v podjetju Moderna so v dveh tednih že imeli RNK cepivo pripravljeno in v enem mesecu mislim, da so že začeli klinično testiranje na ljudje, kar pomeni izjemno hiter odziv in tudi prednost, zakaj so šli lahko takoj na ljudi, zato ker sama RNK je ista. Samo zapis, vrstni red črk je drugačen in ni bilo potrebno dodatnih varnosti študij, a je to cepivo res odporno ali ne. Tist čas, ki pa dlje časa traje, so pa seveda klinična testiranja. Torej pri cepivu moramo seveda izbrati, kateri so tisti proteini, a ne katere so tarče, zato da neutralizirajo virus, zato da preprečijo, da se virus razmnožuje, da preprečijo, da se virus unese v celice.
Idealno je, da je ta zaščita široka, torej zdaj nas seveda zanima ta konkreten virus, ampak seveda precej bolj bi bilo, če bi imeli cepivo, ki nas zaščiti predvsem virusom, ki so podobni SARS-u. Ne. Ali pa recimo zadeva, na kateri se precej deluje, je univerzalno cepivo proti gripi, torej da ne bi bilo potrebno vsako leto cepljenje, ampak da bi dobili neko cepivo, ki bi nam precej široko zaščitilo za vse tipe gripe, virusa, influence, ki se lahko še razvije. Ampak zakaj je to takšen problem, da ne morajo nekako napraviti nekega pan Ja, pri gripi je problem to, da dejansko več cepiva. Tipov, ne, vsako leto se eno tipo virusa bolj namnoži in torej več komponent, ki so značilne, se spreminjajo in zato vsako leto virologi oziroma vakcinologi naredijo predikcijo, kateri virus bo najbolj verjeten in potem proti tistemu virusu, proti tisti varianti se pripravi cepivo. Pri tem, torej, če želimo izbrati, kater protein bo najboljši, potem seveda je najbolje, da izberemo tisti protein, pre katerega se virus pritrdi na tačno celico. Ne, in pri tem virusu SARS-CoV-2 to že dobro poznamo. Ne. Za dober odziv pa moramo seveda najti primeren režim. Običajno, kot sem omenil, je torej prvo torej cepljenje, potem je pa revakcinacija, osvežitveni odmerek, tipično čez 2-3 tedne, ki dejansko potem s tem res dosežemo ta nekako maksimalen odziv. Torej pri samih proteinih, ne, nekoč so pripravljali te virusne proteine recimo v pa cepiva v jajcih, potem celične kulture, lahko jih pripravljamo v bakulovirusu, Escherichia coli in razlika je, kakšna je produktivnost. Ne. Recimo v E. coli lahko pripravljamo bistveno večje količine proteina kot pa recimo v celičnih kulturah in tudi postopek sam po sebi je hitrejši. Ampak v tem primeru, na, pri tem virusu, to ne gre, zato ker ta protein, konkretno recimo ta spike, rogel protein, ga enostavno v E. coli ne znamo pripraviti. Se ne zvije pravilom, torej več disulfidov je trimeren, zato potrebujemo sesavske celice ali pa recimo insektne celice, torej eukarionske celice. Ker za gripo je zanimivo, ne? Uporabljajo jajca. Ne? Jajca so nekoč bolj uporabljali. Jaz mislim, da danes so praktično že šla ven iz uporabe, zato ker ima več stranskih učinkov tudi zaradi alergij in podobno. Torej, adenovirusna cepiva bi še nakratko ta tip predstavo, ki se tudi danes precej uporablja oziroma precej cepiv je proti temu virusu je na tej osnovi. Torej, v tem primeru gre za nek virus, ki običajno okuži ljudi, ampak povzroča le običajno nek manjši prehlad, čeprav včasih tudi lahko povzroči smrtne žrtve. Ampak tukaj govorimo zdaj o naravnem virusu. Če uporabljamo ta virus za cepiva, potem smo v tem virusu izbili, torej odstranili nekaj genov, ki so potrebni za replikacijo virusa. Torej, kar še ostane pri tem virusu, je njegova sposobnost, da se pritrdi na tarčno celico, da unese genski material v to celico, ne more se pa več razmnoževati. Torej si ga lahko predstavljamo kot neke vrste trojanskega konja. Tako je. To je, mislim, da temu reču torej vektorska cepiva, zato ker je vnos, virusi so specializirani stroji za vnos, trojanski konji za vnos v celice in zato je učinkovitost delovanja adenovirusa zelo, zelo visoka. Obstajajo tudi tipi adenovirusa, kjer lahko torej, je možnost oralnega vnosa, kar je seveda precej bolj prijetno kot iniciranje in mislim, da tudi razvijajo cepivo proti temu virusu za ta namen. In na tej osnovi torej, tega adenovirusa je v preteklosti bilo razviti že več cepiv, torej proti HIV-u, malariji, eboli in tako naprej, tudi proti SARS-u in MERS-u. In to je tudi eden od razlogov, da je bil napredek tako hiter, zato ker večina tistih, ki delajo na področju cepiv, je že prej delala na SARS-u in MERS-u in ko je postal znan genom tega virusa, so tako vedeli točno. Tole je tarča, na ta način se moramo tega lotiti podobno kot pri SARS-u in MERS-u in dejansko je šla stvar precej hitreje naprej, zato ker smo že vedeli,
za dva sorodnika, kako izgledata tudi terciarne strukture teh proteinov, so bile zelo podobne, tako da v bistvu izbor, kaj bo prava smer, je bil v bistvu znan že od vsega začetka. Ampak je zanimivo, ne, da so v bistvu virusi tukaj v dvojni vlogi. Ne? Na nek način jih vloga tovrstnih adenovirusov malo detabuizira. Ne? Imamo vedno v glavi viruse kot samo patogene, škodljivce, tiste neki nam škodijo, ampak virusi so vse prej kot to, ne? Ena ogromna količina virusov je popolnoma neškodljivih in jih uporabljajo celo zato, da se borijo proti drugim virusom. Ne? Ja, tudi za gensko terapijo se virusi zelo, zelo uporabljajo. Ne? V tem primeru marsikdaj drugi virusi, torej adenovirus manj, ampak pri tem, recimo pri genski terapiji pa uporabljamo viruse, recimo za imunoterapijo raka, kjer pride do integracije te zapisa v genom, zato da potem celice trajno modificirajo, da potem naredimo recimo te celice, ki se borijo proti rakavim celicam in dejansko imajo skoraj neomejeno trajanje. Ja, no torej pri adenovirusu ena slabost adenovirusa je ta, da ljudje, ki so bili že okuženi za tem sevom adenovirusa, imajo protitelesa, ki lahko neutralizirajo to cepivo. Ne? In to je eno od problemov recimo z adenovirusom 5, na katerega stavi kitajsko, rusko, pa še kakšno cepivo, ker računa, da je okrog 20% ljudi ima protitelesa proti adenovirusu in tam računajo, da bo najbrž odziv na cepivo nekoliko slabša. Ne. Imunogenost adenovirusa je eden od potencialnih problemov, zato ker če se enkrat cepimo s tem, potem naslednje cepivo ne bo tako zelo. Po drugi strani, a ne, pa je to tudi vzrok recimo za pristop, ki so ga imeli znanstveniki iz Univerze v Oxfordu in to cepivo, ki ga razvijo skupaj z AstraZeneca, tam so pa uporabili adenovirus od šimpanza, ki pa še ni okužil ljudi, ravno s tem namenom, da ni prisotnih teh protiteles. No, naslednji tak pristop pri tvorbi sodobnih cepiv je spoznanje, da se B celice bolje odzovejo, če je več proteinov povezanih skupaj. Torej, če je samo nek monomerni protein, bo odziv slab, zato ker se tukaj le ta protein veže na posamezne receptorje in je signal slab. Če pa so ti proteini povezani skupaj v nek nanodelec, potem ti receptorji skupaj tvorijo nek tak skupek, klaster in je signalizacija boljša. Podobno poteka tudi pri prezentaciji antigena pri teh folikularnih dendritičnih celicah v limfnih vozlih, ampak to je ena od osnov za to, da uporabljamo tako imenovane virusopodobne delce oziroma po angleško VLP, kjer naredimo neke vrste, posnemamo virus brez te same vsebine virusa, to pomeni, da razporedimo te proteine v neke skupke, v membrano ali pa v neko virusno kapsido in tukaj lahko uporabimo recimo kapsido bakteriofagov, potem živalskih, rastlinskih virusov, kjer so takole simetrično, periodično razporejeni proteini in na te proteine potem vežemo te naše tarčne proteine. Naš imunski sistem je nekako navajen, da se bolj odzove na viruse, ravno zato, ker je neka periodičnost, neka razporeditev teh antigenov. Ne. In v zadnjem času razvijajo tudi umetne, dizajnirane proteine, ki je tukaj ena taka struktura takega virusa, kjer so umetno sestavili tako kletko, podobno kot ti naši proteinski origami, kjer potem lahko vežejo te virusne proteine, ki se potem predstavijo in zgleda kot neke vrste virus. Ne. Lahko pa vežemo tudi kemijsko, ampak nekako lažji načine preko genske fuzije, torej da povežemo genski zapis za ta virusno tarčo plus za nek protein, ki tvori tako ogrodje. To je tudi to je tudi pristop, ki smo ga mi uporabili pri našem. Se zdaj bo podala zelo, zelo pavšalno in mogoče naivno sliko, ampak a si lahko ta pristop teh proteinov na naše celice predstavljamo kot neke vrste igranje Tetrisa, da se ravno natančno poklopijo? Tetris je kvečemo do te mere, da se virus zelo natančno veže na receptor. To je virus, so razvili proteine, ki se veže na nek določen protein na celici, ne funkcionalno, ampak potem okuži proteine določenega tipa. Medtem ko to, da pri samem vnosu celice to nima tako vlogo, ima večjo vlogo pri odzivu imunskega sistema.
Torej, to so bile vse nekako tehnologije, ki so se razvijale v zadnjih desetletjih. Recimo, eno od takih primerov je bilo leta 2016, ko se najbolj še spomnite Zike, in takrat se mi je zdelo res znanstvena fantastika, da so v 6 mesecih prišli do testiranja na živalih cepivo. Ne, to je bil prvi, mogoče eno od prvih primerov, da so res v takem zelo kratkem času pripravili cepiva. Samo ta cepiva za Ziko nikoli niso prišla do registracije, zato ker je epidemija med tem usahnila in enostavno razvili so do neke določene stopnje, ampak ni pa potrjeno, da bi cepiva res lahko zaščitila, podobno kot je veljalo tudi za SARS. Še zadnji del, ki je pomemben, a ne, pri teh sodobnih cepivih je to, da z pomočjo metod molekularne sintezne biologije danes lahko praktično cepivo sestavimo digitalno. To pomeni, tukaj je bil en projekt, ki ga je imel Craig Venter leta 2016, torej, če na Kitajski bi identificiral nek nevaren virus, kar se je v tem primeru točno zgodilo, ne? Gre v digitalno informacijo o dednem zapisu na drug konc sveta, tam sintetizirajo DNK in v par dnevih ima lahko že pripravljen virus kot kandidat za cepivo in grejo hitro naprej. Torej, teh tehnologije so bile že na mestu, preden je prišlo do te pandemije, in to je tudi razlog za to, da smo se, oziroma da so se znanstveniki lahko tako zelo hitro odzvali. Zdaj to ime, ne, je res odmevno v svetovni javnosti, Craig Venter, ne? To je tudi tisti, ki je razvozlal človeški DNK pred desetletja, ne? Tudi krivec za to, ne? Ja, marsikaj, on je tudi na področju genomike, to je bil eden od projektov, ne, da nekako je bolj to dejansko postala informacija, ne, tista, ki je moč, ne, mogoče samo fizična oblika, ker to DNK lahko sintetiziramo kjerkoli na svetu. No, tukaj pa zdaj prehajamo na del, ki ga mislim, da dobro poznamo, vsak dan trpimo, ko gledamo, kaj se dogaja razvojem z to boleznjo, 27 milijonov okuženih, najbrž bo v enem mesecu več kot milijon žrtev, torej res stroški oziroma posledice se čutijo na vseh plateh družbenega življenja. Torej, nakratko samo o samem mehanizmu okužbe, kako virus okuži celico. Mislim, da vsi poznamo obliko tega virusa za temi proteini, rogli, kot sem že prej omenil, torej preko tega rogla ali angliško spike proteina se virus veže na receptor ACE2, katerega terciarna struktura je tudi znana, in tukaj je en del tega virusnega rogla, to je trimerni protein, ki se mu reče RBD, torej mesto, torej domena, ki se veže na receptor, receptor binding domain RBD, in to je pa ta receptor. In če želimo neutralizirati vezavo virusa na celice, je dovolj samo, da imamo protitelesa, ki se vežejo na isto mesto, kot je mesto za receptor, in potem, zato ker je protitelo na tem mestu, enostavno se virus ne more več vezati. Ne. Ampak virus, ko se veže na celico, ne, se tukaj le zraven je potreben za delovanje še ena proteaza, membranska proteaza, ki odcepi tale virusni protein na dva dela, S1 in S2, torej S1 del odleti stran in potem se razkrije en peptid, hidrofoben peptid, ki je v notranjosti tega rogla virusa, in ta fuzijski protein se veže v membrano tarčne celice, je zelo hidrofoben, potem pa pride do take velike konformacijske spremembe, da se dejansko tale odprta struktura se nekako poklopi in pripelje skupaj obe dve membrane, virusno membrano in celično membrano, se zlijeta in vsebina virusa se sprosti v citosol in virusna RNA je v celici, tam pa potem zavlada in usili svojo voljo celica. In to govorimo na časovni skali nekaj ur ali manj? Veste, da ne vem točno, kako hitro se dogaja, ampak jaz mislim, da je bolj mogoče minute do ure. Ja. To je precej hitro. Torej, več načinov lahko se tudi z membrano direktno zlije, večinoma gre tukaj pride do endocitoze, in torej cilj protiteles, cilj torej cepiva, večinoma en del je seveda, da lahko ubije celice, ki so te celice, ubijo celice, ki so okužene, ampak predvsem pa je cilj, da z protitelesi preprečimo vezavo virusa na celice. Ne, zato je seveda ni je popolnoma jasno, da je ta S, torej spike, rogel protein, je tarča skoraj vseh cepiv.
Torej, tukaj je primer, znanih je tudi že precej struktur kompleksa tega virusa z protitelesi, poznamo že veliko protiteles. To je tudi eden od razlogov, zakaj recimo tudi terapija z protitelesi bi bila lahko uporabna in se tudi precej razvija, zakaj bi tudi uporaba seroma lahko delovala. Ne, in ta... Kaj pravzaprav gledamo na teh slikah? Tukaj konkretno so teli S proteina, ne, rogel, podobno kot na prejšnji sliki, samo tukaj vidimo, se vežejo ene domene protitelesa. Ne. Zato ni celotna ta Y, ampak je samo ta vršiček, ki prepoznava, zato ker jih je pač lažje kristalizirati. In tukaj kažejo slike, kje se vse vežejo protitelesa, ki lahko neutralizirajo virusno infekcijo. In to pa seveda lahko testiramo na celicah, torej vzamemo celice, virus in če dodamo serum protiteles, podobno kot smo naredili, vi lahko vidimo, ali ta protitelesa lahko ovirajo vnos, torej fuzijo, vdor virusne dednega genskega zapisa v tarčne celice. Torej, te izjemno je, kakšna količina strukturne informacije na razpolago. Ne. Tukaj je predvsem zasluga krioelektronske mikroskopije, zato ker je sposobna zelo hitro določimo strukturo v dovolj visoki ločljivosti precej kompleksnih molekul, kot je tale. Ne. Tudi vemo točno, kakšna je struktura kompleksa receptorskega proteina za to vezavno domeno. Zdaj imamo tudi znane strukture virusov, celotnih virionov in vemo, kakšna je gibljivost teh posameznih segmentov, torej količina informacije, ki je na razpolago, je izjemna, zato ker so se znanstveniki res izjemno angažirali. Ne. No, torej, cepivo smo že rekli, da je tista najbolj obetavna pot iz krize, torej več kot 200 cepiv je trenutno v razvoju in od tega jih je kar 9 že v tretji fazi kliničnega testiranja. To pomeni, da testiramo, če cepivo dejansko zaščiti in seveda katere populacije ljudi in da cepivo nima nekega slabega oziroma neželenega učinka na delovanje. Mogoče je tukaj prava priložnost, da samo razčistiva zelo na kratko te faze, ker si ljudje ne znajo točno predstavljati, plus da sem ravno danes pošpegala spet na ta števec cepiv, ja, kandidatov, ja. No, jih je že 239, od tega jih je 40 že v kliničnih fazah. Tako da, ja, vsak dan številka narašča. Ampak mogoče čisto na kratko, torej faza 1, 2, 3, kaj se v njih dogaja? Ja, se mislim, da več ali manj smo se precej izobrazali glede tega v zadnjih mesecih, torej prvi fazi testiramo varnost cepiva, da ne povzroči nekih neželenih učinkov. V drugi fazi je to varnost samo na nekoliko večjem populaciji, ko gre za cepiva, seveda je pogosto prva in druga faza sta združeni, zato ker istočasno tudi gledamo odziv imunskega sistema, torej kakšen je titer protitelesa, so ta protitelesa sposobna neutralizirati virus, zato ker je to dober pokazatelj, zato da vemo, če bo cepivo lahko delovalo. Tretja faza je pa tista, kjer pa je seveda število ljudi cepljenih bistveno večje, govorimo o 10 tisočih in v tej fazi pa potem gledamo, koliko ljudi, ki je bilo cepljenih, je zaščiteno pred okužbo in koliko pa ne. Kar v tem primeru je seveda to izvedljivo samo, če je ta okužba aktivna. Ne. Torej, če zato se cepiva največ testirajo ne na Kitajskem, kjer ni skoraj nič okužbe, ampak recimo mogoče v Braziliji, ZDA, kjer je okužba najbolj aktivna. Ne. In primer ruskega cepiva je tega, ki seveda odmeva v javnosti, je najverjetneje tak, da so preskočili tretjo fazo, oziroma tretjo fazo bodo izvajali, ker tretjo takole fazo bodo šele na celotni populaciji. Ne, mislim, da ne na celotni populaciji, če se ne motim, bojo praktično tretjo fazo začeli na delih populacije, ki je mogoče bolj ogrožena, torej učitelji oziroma vojska in podobno. Ja, praktično so drugo fazo so zaključili, tretja faza pa šele prihaja, tako da niso nič spredaj pred nobenim. Torej, mogoče bi zdaj pogledal nekak pregled, kaj se trenutno dogaja na posameznih tipih cepiv za ta virus.
Prej sem pokazal to schemo, kakšni so tipi sodobnih cepiv in tukaj vidimo primere, kje kdo razvija določen tip cepiv in vidimo, da praktično vse tipe cepiv, pa še nekaj, ki jih tukaj ni naštetih, se razvija. Živa oslabljena cepiva je sicer nekoliko manj, torej še ni v kliničnem testiranju z inaktiviranim virusom, rekombinantni proteini, RNK, DNK cepivo, dostava za adenovirusi, pa bi šel mogoče kar na kratko čez vsak posamezen tip tega cepiva in katera so. Torej, z inaktiviranimi virusi v ZDA, ne, kjer imajo tale pristop warp speed, so se odločili, da ne bodo šli v to testiranje z inaktiviranim virusom. Eden od razlogov je to, da je potrebno in zahtevno izvajati ogromne fermentacije nevarnega virusa in potem ta virus kemijsko inaktivirati, se pravi, že sama proizvodna je potencialno nevarna in seveda tudi inaktivacija mora biti dodatna. Jaz bi dodal še en razlog, to, da se je struktura teh kemijsko inaktiviranih virusov je pokazala, da precejšnji del teh rogljev je v konformaciji, v katere pride po fuziji, kar pomeni, da niso dostopni tisti strukture, tisti epitopi, ki so preden se virus zlije s celico, kar pomeni, da je mogoče zaščita slabša. Še en razlog je pa tudi to, da ko so testirali cepivo z inaktiviranimi virusi na SARS, na živalih, se je pokazalo, da je v nekaterih primerih celo poslabšal infekcijo kasneje z virusja. Ne. Zato je tukaj le mogoče nekoliko več. Ampak kot vidimo, torej Kitajska, mislim, da ima tri taka cepiva, Indija, v Franciji je torej edino evropsko cepivo, ki je trenutno v predkliniki. Potem na proteinskih cepivih je kar precej kandidatov, čeprav noben še ni začel za tretjo fazo. Mislim, da Novavax bo zdaj tale mesec začel. Rezultate prve, druge faze so že predstavili. Tukaj le gre večinoma za spike, torej za celoten rogelj kot trimerni protein, v nekaterih primerih pa tudi samo za to RBD domeno, s katero se direktno veže na viruse. V vseh teh primerih torej te proteine, ki jih pridobivamo v fermentorjih v velikih količinah, potem kombinirajo z različnimi adjuvansi in torej testiranje na ljudeh je pokazalo zelo, v bistvu najviše titre, no? Torej mogoče 10-krat višji titri kot ostala cepiva so bili za tem proteinskim. Ne? Torej največ proti teles, največja sposobnost neutralizacije, tako da kar se tiče učinkovitosti, saj po rezultatih te faze testiranja je mogoče to najbolj obetavno in po drugi strani gre tudi tukaj le za neko preskušeno tehnologijo. Tudi rekombinantne viruse je možno pridobivati v veliki količini, se pravi bi bilo možno pripraviti tega v zadostni količini v nekem primernem času. Adenovirusna cepiva, o teh v bistvu največkrat slišimo, predvsem zaradi cepiva, na katerega stavi Evropa, AstraZeneca, Univerza v Oxfordu, ki ga testirajo, mislim, to cepivo v Veliki Britaniji, Braziliji in v ZDA. Potem, za tega smo podpisali? Evropska je za tega je podpisala. Mislim, da še za nekatere druge, tudi na prejšnjem slajdu imamo od Sanofija, evropsko podjetje, mislim, da tudi, ampak sploh še nimajo, torej mislim, da so začeli prvo fazo kliničnega testiranja, niso še v tretji fazi. Tudi rusko cepivo je na osnovi adenovirusa, potem Johnson & Johnson cepivo ZDA. Italijani so začeli nedavno za prvo fazo testiranja, torej teh adenovirusnih cepiv je precej in adenovirus sam po sebi povzroči precej močan imunski odziv, zato jaz mislim, da je tudi kar precejšna vrednost, da bo to cepivo res delovalo. Potem so mRNK cepivo, o teh je bilo največ slišati na začetku, zato ker je bilo podjetje Moderna, tisto, ki je prvo začelo z kliničnim testiranjem. Trenutno so v tretji fazi, torej v tem primeru dizajnirajo zaporedje za ta virusni protein, spet gre za spike, skoraj izključno, in potem to RNK, ki je drugače nestabilna, modificirajo in jo ustavijo v take lipidne mehurčke in potem te lipidne mehurčke vnesejo v telo, kjer se potem vežejo na celice in sprostijo RNK, ki potem sintetizira proteine. To smo prej govorila, ne, da je v bistvu produkcija tega dosti enostavna, v telo pride in se po nekaj dneh razgradi. In v bistvu tovrstna cepiva, ki so na osnovi genskega materiala, so dan danes med najbolj perspektivnimi. Ravno zaradi napredka sistemske biologije. Ne.
Ena od variant, mogoče bi še omenil, je Imperial College, trenutno testira eno verzijo RNK, ki je sposobna samo replikacije, torej ko se vnese v celice, se tam v celicah pomnožuje in omogoča bolj dolgotrajen odziv, zato tudi menijo, da bo količina RNK, ki jo bojo sintetizirali, nekoliko manjša. En od problemov s to tehnologijo je priprava za dostne količine, zato ker ni pripravljene industrije za to. Kot rečeno, tudi to cepivo ni bilo še nikoli doslej stestirano, a bo res možno pripraviti zadostno količino cepiva na ta način, ampak vsekakor se popolnoma strinjam, da je dobro, da gre tudi to naprej in da bomo videli, kakšno bo delovanje. Za enkrat spet tretje faze, rezultati so bili ugodni, torej lep imunski odziv, nobenih stranskih učinkov, tako da jaz mislim, da gre kar v redu naprej. Potem so DNK plazmidna cepiva, torej v tem primeru vzamemo DNK, ki vsebuje zapis in potem se ta DNK vnese v celice in tam producira te proteine. V tem primeru je, mogoče lahko že zdaj omenim, ker smo mi dejansko uporabljali to platformo DNK cepiva. Prednosti tega je seveda, da ravno tako lahko zelo hitro dizajniramo kot za mRNA. Ena od prednosti v primerjavi z ostalimi cepivi je, da je DNK zelo stabilna, da jo imamo lahko na sobni temperaturi. Večino ostalih cepiv moramo imeti zmrznjene na minus 80 celo ali pa minus 20 stopinj. Temu rečejo hladna veriga. To pomeni, da do mesta samega cepitve se ne sme odmrzniti. In to je predvsem v krajih, kjer imajo mogoče manj infrastrukture, je to lahko resen problem. Slabost DNK cepiv je, da je slabši vnos v celico v primerjavi recimo z adenovirusom, kjer virus sam pomaga, da se ta DNK vnese v celice. In spet tudi nobeno cepivo za človeka še ni bilo registrirano, so pa trenutno torej nekaj kliničnega testiranja od ZDA, Japonske, Južne Koreje, Indije. No, zdaj grem pa na del, ki se tiče torej naših rezultatov. Samo še tole bi vprašala glede teh cepiv na osnovi genetskega materijala, ker so tako nova, so se izkazala za učinkovita in varna, morda že pri odpravljanju kakšne druge bolezni, naprimer, da so z RNK in DNK cepivi uspešno zajezili napredovanje česa? Cepivi ne, ampak recimo na RNK so v zadnjem času zdravila za zdravljenje genskih bolezni, ne, podobno kot ena alternativa, torej krisa so zdravili z virusom, ki je vnesel genski material, ki se je integriral v njegove celice, ki potem producira ta protein. Prej je pa uporabljal zdravilo, ki je bila v bistvu RNK, ki je neutralizirala tisti protein, ki je bil defekten. Torej, te tehnologije so se že izkazale za zdravljenje drugih bolezni, predvsem tukaj le recimo raka ali pa v zadnjem času vedno več tudi genske dedne bolezni, a ne? Tako da jaz mislim, da v tem, da deluje tehnologija, zelo verjetno ni dvoma. Kako bo pa deloval na ta virus, je pa še veliko uganka. Ja, torej DNK, izbrali smo DNK cepivo iz enostavnega razloga, da je to ena od mogoče lažjih tehnologij, pa tudi to, da je možno masovno, cenovno, zelo ugodno pridobivanje. Torej, omenil sem, da nekako en večji industrijski fermentor v enem tednu bi lahko za celo Slovenijo pripravil cepivo. Ne? Se pravi, produkcija sama ni problem. V tem primeru no, smo se odločili za to RBD domeno, ne, tukaj imam zdaj spet prikazan schematsko, ne, torej protitelo se veže na ta del virusa, preko katerega virusnega proteina, s katerim se veže na receptor in ga neutralizira, to je tukaj le označeno z rumeno. Ja, torej DNK cepiva, torej mislim, da sem več ali manj tole že omenil, kje so prednosti in slabosti, no, ampak smo pa dodali še eno dodatno zadevo. Ne? Torej, nismo želeli samo kopirati ali pa narediti mi tu cepiva, podobno kot druge, ker smo pač enostavno kasneje začeli in tudi nimamo zadej toliko denarja in vsega ostalega infrastrukture. Torej, smo želeli, da prispevamo nekaj izvirnega ali pa nekaj, kar bi bilo mogoče na dolgi rok tudi uporabno. No, in ideja je bila v tem, da naredimo virusu podobne delce, ki sem jih predstavil že na začetku. Torej, v tem primeru smo ta virusno domeno, torej RBD, kar je prikazano tukaj, je torej v merilu prikazano, torej to je sama monomerna domena. Smo jo potem organizirali z tem modrim delom, tako da smo povezali
dedni zapis tega RBD z nekim ogrodjem, da se je organiziral bodi si v heksamere, ne, da je šest podenot tega RBD-ja, 24, 60 ali pa v tem primeru 60 oziroma več kot 60. Ne. Bi lahko še pojasnili, kaj je točno RBD? RBD je torej domena, preko katere se virus veže na celični receptor. Če imamo protitelesa proti RBD domeni, proti pravemu delu RBD domene, potem se virus ne bo vezal na celico. To je del tega S-rogla, torej to je vršiček rogla, preko katerega se ta rogl veže na celični receptor. In tukaj le vidimo, ne, da je ta ogrodje tega je modro je skrito v notranjosti, ne, zunaj pa štrlijo ti proteini, tako da proti telesa B celice vidijo dejansko samo ta protein in proti temu. Pri tem je še organiziran podobno kot virusi, torej periodično, in smo računali, da bomo na ta način stimulirali tvorbo torej močnih protiteles proti temu proteinu. Zdaj, zakaj smo izbrali te? Doslej, jaz ne, mislim, da ni še nobenega primera, da bi v literaturi toliko različnih ogrodij primerjali. Ferritin se je že veliko krat uporabil, recimo tudi ena od zelo breku vrhunskih tehnologij za tvorbo univerzalnega cepiva za gripo ali pa cepiva proti HIV-u je na osnovi feritina, ker se je pokazal, da je zelo dober. Lumazin sintaza ravno tako. Tukaj le, ne, s tem heksamerom pa s tem zadnjim to, ki gre pa za naše izvirno, torej tega ni še nihče uporabil, da bi na ta način prednost teh, ne, pa če tukaj le pogledamo, vidimo, da lumazin sintaza je 153 aminokislin, feritin 173, tele 2 pa 27 pa 24, ne, kar je prednost. Torej, če je čim manjši, ker sploh ne želimo, da bi naš imunski sistem ta del videl ogrodje. Želimo, da vidi samo virusne proteine. Ostalega je prej škodljivo. Nekar bom pokazal na koncu, da se je pokazalo, da je to kar zelo, zelo dobra strategija. No in potem smo to testirali na živalih, na miših, kot sem rekel, da običajno torej prva imunizacija in potem poživitveni odmerek. Tukaj le, mogoče za tiste, ki jih skrbi za živali, žal ne moramo testirati imunskega sistema drugače kot na živih organizmih, na ljudeh ali pa na živalih. Zato enostavno ni alternative, ker je imunski odziv tako kompleksen, da enostavno moramo to testirati na živalih. Torej, v tem primeru no, smo izvedli imunizacijo in potem analizirali protitelesa, tukaj je torej logaritemska skala in vidimo, proti monomeru je odziv, ampak proti vsem tem z ogrodjem vidimo, da je pa odziv stokrat ali pa tisočkrat močnejši. Ne. In potem po dodatnem boosterju, tem poživitvenem odmerku, še približno stokrat poveča in torej razlika je izjemno velika, ne, kar kaže, da je ta ogrodje bistveno izboljša odziv, medtem ko po dodatni imunizaciji je titer približno ostal enak, se ni bistveno povečal. Ne. Zdaj, tisto, kar je pomembno, je pa seveda, ta protitelesa neutralizirajo virus ali ne, ker protitelesa samo po sebi lahko nima nobenega, lahko bi bila celo škodljiva načelno, ne, ampak in v tem primeru smo to testirali preko meritve vezave te RBD domene torej na receptor in tukaj le se je pokazalo, da je bistveno torej najboljša ta ogrodje z tem beta-anulus peptidom, ne, potem z foldonom in potem te dva ostale dva ogrodja, ki so jo že večkrat uporabljali. Naredili smo še en drugačen test, torej prejšnji bil samo z direktno merjenjem vezave, tukaj smo pa pogledali, kako je z neutralizacijo infekcije z pseudovirusom, to je virus, v katerem imamo potem nek fluorescenčni protein oziroma luciferazo, ki potem, če okuži celice, potem lahko producira svetlobo in to direktno lahko izmerimo, kako protitelesa oziroma serum inhibira infekcijo in spet se vidi, da je tale konstrukt z beta-anulus peptidom najboljša, ne, praktično popolnoma inhibira infekcijo, precej boljš kot ostali konstrukti. Zdaj, kaj točno ste potem dokazali, koliko, recimo, kako uspešno je ta vaš najboljši kandidat vmesen, torej pri zatrtju recimo samega virusa in pa pri tem, kako močno spodbode naš imunski odziv?
No, v tem primeru, recimo, če primerjamo z drugimi cepivi, je nekako primerljivo. Ne? Približno pri 200-kratni rečitvi seroma smo dobili 50-procentno inhibicijo, kar je primerljivo razen, kot rečeno, tisto cepivo na osnovi proteina in adjuvansov je bilo precej slabše. V primerjavi z ostalimi je 200 kar zelo dobro in tudi primerljivo z titri, ki jih imajo ljudje, ki so bliže okuženi z virusom, kar le kaže, da je to obetavno. No. Dodatno smo to še na način testirali, ker ne moramo delati z živim virusom in smo tukaj le virus pa miši ne okuži. To v tem primeru smo v misiji vnesli zapis za človeški receptor in potem se je ta pseudovirus vnesel v celice, ki so vsebovale človeški receptor in če se je ta virus vnesel, potem smo to zaznali, to so zdaj žive miši, ne, ki lahko s kamero merimo, da producirajo svetlobo. Torej vidimo, da brez je torej močna okužba, medtem ko z monomerem se je nekoliko slabša in potem za tem našim cepivom, to so bile miši torej 4 tedne pred tem cepljene, je pa precej dobro pokazal precej dobro zaščito. Kolikšen odstotek recimo od cepljenih miši je postal odporen? Ja, tukaj le, če vidimo, jaz bi težko rekel, no, pokažemo tukaj le rezultate, vidimo tukaj le, kakšna je statistična signifikantnost, se pravi, je statistično signifikantno, če pogledate tukaj le miši, v principu so bile vse manj, torej manj svetle kot tiste, ki niso bile okužene. Ne? Ampak kot rečeno, to je samo nek tak približek, pravi test so seveda klinično testiranje in dejansko zaščita pred okužbo. Ne. O tem mogoče na koncu samo še to, ne, kot sem že na začetku omenil, to ogrodje, ne, v bistvu želimo, da to ogrodje, ki naredi virusu podobne delce, da ga naš imunski sistem sploh ne vidi, ne, da dejansko reagira samo proti temu delu. In tudi recimo, če uporabljamo adenovirusno cepivo, sem omenil, da razvijamo lahko protitelesa proti adenovirusu in jih neutraliziramo. No, v našem primeru se je pokazalo, da je to zelo uspešno, torej praktično vidimo tukaj le od 5 miši, samo ena miš je razvila nekaj protiteles proti ogrodju, ne. Medtem ko, če smo vzeli recimo ta ogrodje za lumazin sintazo, so vse odgovorile, ne, in spet je tukaj logaritemska skala, vidimo, da je torej 10.000-krat bolj imunogen, kot pa to naše ogrodje, kar jaz mislim, da je res mogoče tista, mogoče ena največjih vrednosti tega, da bomo lahko uporabili to ogrodje ne samo za ta virus, ampak tudi za druge viruse. Ne? Torej, da gre za neko platformo, s katero bi lahko pripravljali virusu podobne delce, ki ne bi bili tako imunogeni. Zakaj je torej ta imunogenost tako pomembna? Zakaj moramo poznati, naprimer, ta pojem? Ne? Ker ja, se veliko imenja. V bistvu, ko v celice vnesemo cepivo, želimo, da se razvijemo proti telesa samo proti virusnim proteinom. Ne. Če ga pa razvijemo tudi proti ogrodju, v bistvu tist trenutek ni nič hudega, ampak če bomo naslednjič imunizirali za tistim ogrodjem, bojo prisotna že proti telesa in bodo to potem... Torej vsak naslednji odmerek cepiva bi bil manj učinkovit. Ali pa recimo, če se cepimo z nekim cepivom proti gripi, potem ne moramo se z istim ogrodjem cepiti recimo proti temu virusu. Ne. Recimo to je mogoče racionalna razlaga. Ne. Torej, za koncu, a ne, spet, kot sem tudi že poudarjal, torej, to je osnova, seveda daleč smo od tega, da bi lahko rekli, da je cepivo primerno za uporabo, da do odobritve cepiva je dolga, zahtevna pot, ne nazadnje moramo dokazati, da je cepivo varno in podobno in seveda obsežno, drago testiranje je tisto, ki edino pove, če je cepivo res primerno, ampak mislim, da, kot rečeno, da je to, kaj gre za neko zanimivo torej tehnološko z novo platformo. Naslednji koraki, torej mislimo, želimo nadaljevati v tej smeri, nekaj eksperimentov še manjka, ampak torej delamo na pripravi vloge za klinično testiranje in tukaj imamo neko sodelavce, ki so bolj se spoznajo na to, tu mora se voditi zdravnik iz infekcijske klinike, univerzitetne bolnišnice Golnik, farmacevti, veterinarji, pa podjetje, ki bo tudi pripravilo to cepivo v kvaliteti, torej da mora ustrezati vsem pogojem, da je varno in to je pač potrebno dokumentirati kot za vse pripravke, ki se vnese v človeka, na kakšen način je pripravljeno.
Tako da to mislim, da bo vzelo nekaj časa. V Sloveniji na tem področju nimamo nobenih izkušenj v bistvu na cepivih, ampak mislim, da je to mogoče tudi priložnost, da nekako poskusimo izvesti ali pa saj na enem primeru, zato da bo to mogoče odprlo vrata potem za naslednje. Ne na zadnje, jaz mislim, da imamo precej težav tudi z drugimi boleznimi, od borelije do česa podobnega, in mislim, da bi bilo zelo dobro, in znanje je tukaj, pa moramo samo združiti vse moči in tudi seveda mora biti interes jasno za strani medicinske stroke za to, da dejansko prenesemo neke take temeljne raziskave do uporabe. Vi ste zdaj na koncu predklinične faze, ne? Pravzaprav bi lahko že razglasili konec, čeprav pravite, da bi radi to testirali še na hrčkih. Tako, na hrčkih bi radi testirali, zato ker hrčki se, receptor na hrčkih veže virus in hrčki se okužijo in zbolijo podobno kot ljudje. Se pravi, so hrčki zelo dober model, kjer bi lahko to testirali z aktivnim virusom. In na fakulteti za veterino imajo kolegi laboratorij za tretje varnostne stopnje, tako da bodo delali z tem virusom. Neutralizacijo živega virusa so nam sicer že testirali v Nemčiji na tehnični univerzi in pokazali, da naš serum ravno tako neutralizira, ampak seveda v kontekstu celotnega organizma je pa to še precej bolj pomembno. In kdaj naj bi potem recimo hipotetično lahko sledile recimo prva klinična faza, torej kot pravite v Sloveniji, s tem nimamo ravno veliko izkušenj s pripravo dovoljenj za te stvari, a ne? Tako da se zna zavleči, ampak vendarle približno kdaj lahko pričakujemo? Rajš ne bi napovedoval, zato ker to ni odvisno od nas. No? Če bi bilo samo od nas odvisno, potem bi rekel, no redu, taki so mejniki, a ne? Tukaj je pa seveda takoj, ko gre za nekaj neznanega, za neko regulacijo. Mislim, da je prav, da se upoštevajo ustrezni varnostni standardi, ampak v času epidemije mislim pa, da je potrebno z ohranitvijo določene varnosti seveda iti maksimalno hitro. Ne? Mislim, da na podjetju Moderna so šli z roko v roki z inštitutom za imunologijo in alergijo in so dobesedno sprot sodelovali, pripravljali in so imeli v dveh tednih vse podatke. Tudi Nemci so sodelovali za eno cepivo z Paul Ehrlich inštitutom, so v enem tednu dobili. Mi seveda tudi naša vloga še delač od tega, da bi bila popolna. To, da jaz mislim, da če bo nekaj mesecev, bo zelo, zelo hitro. No. Bomo za nasvet prosili tudi Evropsko agencijo za zdravila, ki bi nekako pogledala, imamo več izkušenj na tem področju in trenutno daje nekako po pospešenem postopku nasvet, mislim, da v 20 dneh dajo to informacijo, kar je zelo, zelo pohvalno. Ste pa to pot edini, ki pripravljate slovensko cepivo? Jaz ne bi rekel slovensko cepivo, mogoče vem, da je na Kemijskem inštitutu to edino cepivo, mislim, da so tudi v podjetju Kobik, mislim, da so napovedali, da bodo delali cepivo, sem ne vem, do kakšne stopnje so ta trenutek. No. Ja, torej perspektive mogoče na koncu, ne, torej na splošno za cepiva, jaz mislim, da do konca leta zagotovo bomo imeli rezultate tretje faze kliničnega testiranja, kar tudi nič ne kaže, da bi se epidemija pojenjala, ampak ustraja, kar pomeni, da bomo najbrž prej dobili te rezultate. Kako hitro bo cepivo na razpolago, je pa seveda odvisno od količine produkcije. Jaz mislim, da so dobri obeti, da mogoče v prvi polovici 2021 dobimo cepivo. Prepričan sem, da bo Evropska agencija za zdravila to zelo natančno pogledala, vsa cepiva, in res odobrila samo tista, ki so res varna, tako da glede tega ne bi imel nobenih skrbi. Mislim pa, da cepiva bodo zagotovo še precej pomembna. Ne, ne samo tukaj, mislim, da se mora svet soočiti in si ne sme privoščiti kadarkoli, da še pride do česa podobnega. Jaz upam, da ne bomo pozabili čez pol leta, glede na to, kako evropski proračun za znanost stagnira, se bojim, da bo šlo mogoče v to smer, ampak jaz mislim, da smo sposobni pripraviti cepivo, ki bo univerzalno, ki bo bolj široko, da bo imeli na zalogi tudi zdravila, ne na zadnje, da bodo pripravljena za naslednjo epidemijo. V primeru SARS-a se je žal izkazalo, po eni strani seveda ni bilo epidemije, ampak viri sredstev so usahnili in potem ni se več nadaljevalo. Izkazalo se je, da bi nekatera cepiva proti SARS-u, če bi bila odobrena, bi tudi zaščitila vsaj delno
v tem primeru. Tako da tukaj le jaz upam, da bo spomin nekoliko bolj dolgotrajen in da bo znanost dobila tisto svoje mesto, da dejansko lahko v takšnih primerih krize, pa sem prepričan, da ne samo epidemije ali pa podobnih drugih, da jih bo še več in mislim, da je znanost takrat res lahko pokaže, kaj zmore. Ja, na nek način smo takrat leta 2003, ne, ko je izbruhnil SARS, zamudili tisto pravo priložnost. Ne, takrat smo imeli priložnost, da razvijemo cepivo in hkrati zdravilo. Ne, to danes očitajo virologi, predvsem tistim, ki so krojili to vrstne politike, razdeljevali finance. Razvili bi lahko zdravilo, pan koronavirusno zdravilo na nek način, ne, ki bi zdaj popolnoma preprečili to, v kar smo pravzaprav potopljeni. Ne. In, kot pravite, ne, da upajmo, da bo prevladala zdrava pamet in da si podobne izkušnje na globalni ravni in eksperimenta ne bomo več privoščili. Ne. Ja, tukaj le bova midva končala, takole uradno, potem bomo seveda predali besedo vam, spoštovani, v atriju ZRC SAZU. Še preden pa to storimo in se zahvalimo gostu, pa naj vas takole še ob koncu tega uradnega dela povabim. Kot sem že prej na začetku omenila, je to prvo predavanje v okviru novega cikla Znanosti na cesti. Posvetili smo ga torej cepivom, trenutno aktualni temi. Oktobra sledi naslednje, 6. oktobra ste torej vabljeni znova sem. Takrat pa bo naš gost profesor Peter Križan z Inštituta Jožefa Štefana in Fakultete za matematiko in fiziko. Kot veste, se je njegovo ime pred nekaj časa omenjalo, bil je med tistimi, ki so prejeli ERC sredstva, ne, torej prestižna ERC sredstva. Kot veste, je to fizik elementarnih delcev, tako da, kot so se prej omenile, bom to njegovo predavanje 6. oktobra nekako opisala kot iskanje novih delcev in iskanje nove fizike. Tako da gremo čisto v neko drugo področje, torej reklama za naprej. Zdaj pa vas prosim za en aplavz in seveda se zahvaljujem našemu gostu, profesorju Romanu Jerali, za tole res zanimivo predavanje. Tako.